Dobar dan sem. Poglejmo zdaj novajo v zvezi z navorom ali momentom in vztrajnostnim momentom. Torej, imamo nek val z maso 30 kg, ki ima polmer 10 cm in imamo neko silo, ki je 12 newtonov, ki povzroča njegovo vrtenje okoli te osi. Ta sila je tangentna na val. In potem na začetku se ni vrtel, smo imeli, da začetna kotna hitrost je bila nič in se vprašamo po 4 sekundah, kolikšno kotno hitrost doseže in koliko kota opravi med tem, ko se vrti. Torej, kot prvo lahko zračunamo navor te sile, ker ta sila je tangentna na val, njena ročica je enostavno polmer valja. Torej, sila krat polmer, 12 newtonov krat, ja, ta 10 cm moramo dati v metre, nič več za 1 metrov, pri 1,2, in zdaj merska enota, ker newton je kilogram, meter na sekundo na drugo, množimo z metrom, kilogram, meter na drugo, vlomljeno sekunda na drugo. Potem, vztrajnostni moment, kot sem rekel, če bi se lahko pogledali v kako tabelo za valj, kako sem razložil v prejšnjem videu, prav v primeru valja, in smo imeli, da vztrajnostni moment valja je na polovica mr na drugo, torej na polovica 30 kg, ta r moramo spet dati v metre, nič več za 1 na drugo, metru na drugo, tukaj še nekaj krajšamo, dobimo nič več za 15 kg, metr na drugo. Sedaj imamo to formulo, sem razložil v prejšnjem videu, navor je vztrajnostni moment krat kotni pospešek, in z tega dobimo kotni pospešek, m vlomljeno i, damo tukaj, smo komaj izračunali oba, 1,2 kg meter na drugo vlomljeno sekunda na drugo, vlomljeno nič več za 15 kg meter na drugo, krajšamo kilogram meter na drugo, tukaj delimo in dobimo 8 na sekundo na drugo. Kako to interpretiramo? Ker to je kotni pospešek, lahko mislim kot 8 radijanov na sekundo na drugo. Je radijan se spušča, ki je dimenzionalen. Torej, potem imamo to formulo tukaj za kotni pospešek, oziroma da zračunamo kotno hitrost, omega je omega nič plus alfa t. Torej, omega nič je bil nič, alfa smo komaj dobili 8 na sekundo na drugo, krat t, ki je 4 sekunde, tukaj krajšamo sekunde z drugo potenco tukaj od sekund, ki je spodaj, 32 na sekundo. To lahko mislimo kot 32 radijanov na sekundo. Sedaj imamo še to formulo, zato da nam pove, koliko kota je opravil pri vrtenju, omega nič krat t plus 1 polovica alfa t na drugo, torej omega nič je bil nič, in potem tukaj na polovica, alfa smo dobili 8 na sekundo na drugo, krat, pazimo, t na drugo, moramo dati vse na drugo, 16 sekund na drugo, krajše od sekunde na drugo, in tukaj dobimo eno stvar brez merske enote, dobimo samo 64. Ampak moramo razumeti, to je en kot, to predstavlja 64 radijanov, tudi ker smo dali noter kotni pospešek, ki bi ga lahko pisali kot 8 radijanov na sekundo na drugo. Torej, tukaj ta kot je v radijanih. Sedaj, tudi če nas ni vprašavaja, je zelo enostavno, lahko še zračunamo to razmire, pogledamo te 64 radijanov, koliko krogov pomeni. Vsak krog, opravljen krog je 2π radijanov, torej 360 stopinj, naredimo razmire, 64 deljeno 2π, pri približno 10, je opravil približno 10 krogov. Tako, prosim, všečkajte in upišite se. Hvala.